Nedelja svetega pisma vabi kristjane vseh cerkva, da se beremo o Božji besedi. In temu je namenjen svetopisanski maraton. Zakaj želimo brati Božjo besedo en teden zapored noč in dan? Zato, ker želimo dati prostor Božji besedi, da spregovori na srce, da se umirimo, poslušamo in damo priložnost, da na nas deluje. Kot svojemu partnerju ali prijatelju posvetimo čas, moramo tudi Božji besedi posvetiti čas. In ko se umirimo, ko čakamo, ko poslušamo, Božja beseda lahko spregovori, dela, nas dela drugačne. Vizija svetopisanskega maratona je, da pravzaprav, da nastane en širok, odprt prostor za različne krščanske skupnosti, organizacije, pobude, misijonske skupine, da skupaj nastopimo in da skupaj predstavimo biblično delo v Sloveniji. Tukaj je tudi pomembno poudariti, kakšna je vloga svetopisanske družbe v zvezi s tem, ker tukaj se včasih pojavljajo nesporazumi. Svetopisanska družba je pobudnik, se pravi inicijator tega, ni pa lastnik tega. Vsako leto ob priložnosti svetopisanskega maratona ekipa izbere tudi posebno geslo. Posvetujemo se, kaj je tisti čas v družbi tisto, kar kristjani najbolj potrebujemo. Kaj je tisto, kako lahko kristjane še bolj spodbudimo k branju svetega pisma, k poslušanju svetega pisma, k srečevanju z Božjo besedo. In zato smo letos dali naslov Nič ne skrbite. Obstaja veliko stisk, veliko ljudi trpi, veliko ljudi je osamljenih, ne ve, kam bi se obrnilo. Ampak kristjani smo tukaj neka posebna, bom rekla, vrsta ljudi, zato ker mi imamo gotovo upanje, nas je Kristus že odrešil, mi vsi smo sinovi in hčere kralja. Ker tukaj vidimo, da je ena dodana vrednost v tej sinergiji, da dejansko različni krščanski delavci stopijo skupaj enkrat na leto in te različne zaklade, ki jih imajo, prinesejo skupaj in na ta način seveda Božja beseda drugač lahko odjekne po naši deželi in prinese novo upanje, novo spodbudo, nov pogum in tudi novo moč za življenje po njej. Društvo Zveš je društvo, ker se ukvarjamo s proučevanjem svetega pisma med študenti, med profesori in govorimo o pomenu tega, kar je naredil Jezus za nas na univerzi. Ja. Svetovni molitveni dan, to je ekumensko gibanje, ki je obstaja v 180 državah sveta. In geslo je informirano moliti, molitveno delovati. Bistven poudarek je našega shajanja tudi na svetem pismu oziroma življenje po svetem pismu. Zato smo tudi videli priliko, da se tudi te predstavimo. Življanske smo se predstavili kot gibanje za moško duhovnost, kot gibanje za malo drugačen pristop. Meni je že od mladih let, recimo, mi je bilo svetopismo približano, ko sem bila še doma v župniji, mi je naš župnik nam je začel govoriti po koncilu o tem, da evangelij lahko živimo. In to je bilo tako veliko odkritje in tudi potem, kasneje, ko sem imela priložnost priti bolj v stik z gibanjem Focolarov, ki zelo poudarja to svetopismo in življenje po evangeliju, mi je vedno napolnjevalo, mi je vedno dalo prav smisel življenja praktično. Kako pa bi recimo ti pomagala nekomu, ki se ne zna lotiti branja svetega pisma? Kaj bi mu rekla? Rekla bi, da sveto pismo je kompleksna knjiga, ni tako enostavno razumeti vseh stvari, tako da vsekakor bi rekla, začni z novo zavezo, ki je z evangeliji, ki so lepo poročilo in življenja in učenja Jezusa Kristusa. Ni enostavno, če človek nima izkušnje z branjem svetega pisma, ni enostavno, da pristopi k svetemu pismu. Dosti krat ljudje začnejo pri prvi Mojsesovi knjigi in končajo pri tretji Mojsesovi knjigi. Pričevanje mnogih zdaj že skozi vsa ta leta pa je, da se tam dejansko zgodi Božja beseda. Ne samo tista zapisana, ampak tista živa. Da ljudje
ko berejo in ko poslušajo, so nagovorjeni in se v njih zbudi nekaj novega. Zbudi se, v mnogih se zbudi prvikrat mogoče želja in želja potem, da bi globje zakopali v ta zaklad, da bi začeli redno brati Sveto pismo, da bi poglobili dejansko svojo hojo z Bogom, prav s pomočjo Svetega pisma. Se pravi, to je temeljni namen tega. Zdi se mi, da kadarkoli vzamem pismo, Sveto pismo v roke, ne, da ga drugače razumem, drugače doživljam. Ko pa beremo skupaj, zdi se mi, da takrat je pride, bi rekla, na dan še neka nova dimenzija in nekak tisto, kar potem dobimo vsi skupaj v tej skupini po branju Svetega pisma, je tisto, kar nas napolnjuje in nas navdihuje, da beremo še naprej. V zadnjem času najbolj izkusim to, da obvladuje zlo, ki bi se me drugače polastilo. Ker je kol obliki, zdaj to je za zamera, maščevalnost, karkoli drugega. Ja, v bistvu, odkar sem začel brati Božjo besedo, ali pa ne vem, sploh Božjo besedo, meni je prav davno mi je bilo enkrat, da sem videl, da mi je Gospod povedal, da je živ v Svetem pismu, a ne? Da On je res živ, a ne? In tudi, ne vem, tudi odkar berem Sveto pismo, je postalo tak vir miru za me, vir upanja, vir ljubezni, ne vem, postajam nov in se sproti in sproti prenavljam, a ne? Ja, osebno so to besede zame, so besede stvarnika zame, da bi se vedno bolj uresničil takega, kakršnega se mi je on zamislil, kakršnega me je ustvaril. Ne? In pomaga tudi drugim, bratom, sobratom, sestram na tej poti. Vsekakor ga vsakodnevno se trudim brati, začer preden ga spat zlasti. Nagovarja me pa to, zato ker vem, da je noter resnica. Ne? Če hočem slediti Jezusu, se mi zdi najbolj pomemben, da berem Evangelija, ne, Nova zaveza, recimo mene osebno to ful nagovarja, pač da gledam, kako je on živel in potem skušam čim bolj tako živeti od sama. Ne. Sveto pismo je Božja beseda, živa Božja beseda, ki vsak dan prihaja med nas. Če ne bi bilo Boga, ne bi bilo mene, ne bi bilo mojega dela, ne bi bilo mojega poslanstva, ne bi bilo moje družine, skratko osmišlja vse moje življenje. Zakaj se vam zdi pomembno, da tudi v zakonu je prisotna branje Svetega pisma oziroma da v zakonu beremo Sveto pismo? Pomembno je zato, ker predstavlja to nek temelj, a ne, na katerem lahko gradimo dobre odnose, za katere je vredno živeti. Se pravi, želimo enostavno ponuditi ljudem to preprosto priložnost, da dobijo stik z Božjo besedo, brano, govorjeno. In to vidimo, da samo po sebi ima moč, da spočne nekaj novega v ljudeh, da da novo upanje, novo voljo, novo vizijo, novo ljubezen do Boga, novo ljubezen do bližnjega. O priložnosti svetopisanskega maratona poleg branja potekajo tudi spremljevalni dogodki, zelo zanimivi. Te dogodki so namenjene temu, da se ljudi še bolj spodbudi k branju svetega pisma, k srečevanju, ponavad dajo zagon ali pa se ljudje pač srečajo ob neki priložnosti, da se lahko tudi skupaj poveselijo. V takšni obliki maraton zdaj poteka 11. leto in seveda se je preko zgodovine nekoliko spreminjalo. Vendar letos se bo zvrstilo na svetopisanskem maratonu na osrednjem dogodku okoli 600-700 bralcev. Poleg tega pa potekajo mini maratoni po vsej Sloveniji, prav vsej, smo veseli, in jih je več kot 60. Se mi pa zdi, da nam manjka veliko treninga v odpiranju srca, ne sem ust, tako da upam, da v tem tednu, ko bo po Sloveniji val mini maratonov, da se razlija tudi ta Božja milost nad celo Slovenijo, ki bo odpirala človeška srca, ne samo usta.